Zagotavljanje vladavine prava je visoko na lestvici prioritet slovenskih državljank in državljanov. Ob današnji predstavitvi bi zato želela uvodoma podati svoje razumevanje tega načela, katerega varovanju in uresničevanju sem zavezana kot pravnica, kot političarka, kot državljanka in, če mi boste dali to priložnost, tudi kot ministrica za pravosodje. Ampak ideal, kateremu verjamem, da si moramo prizadevati vsak dan znova vsi skupaj, ne glede na naša različna svetovno-nazorska prepričanja, mnenja in stališča. To je ideal, ki smo ga zapisali tudi v našo temeljno družbeno pogodbo v Ustavu Republike Slovenije.